Dragi gosti, dragi moji predragi sodelavci, gospod Recko me je malo prej vprašal, če imam tremo. Zakaj imela tremo? Ja, da govor. Jaz govora ne bom imela, zgubila se nekje. Vete, jaz sem tak časih malo smotena, pa stala nekaj išča, vse to moje velo. Meni je v veliko veselje in v ponos, da vas lahko pozdravim v novih prostorih zdravstvene vzgoje, končno. Po vseh tistih začetnih težavah in kasnejših težavicah nam je uspelo, vsem nam. Jaz upam, da vam je ta prostor všeč, da se ugodno v njemu počutite. Če se vi počutite dobro, se bojo tudi naši pacienti. Ni pa rečeno, da kdaj tudi od vas ne bo dobil kakšno vabilo na kakšno delavnico ali pa predavanje ali pa na preventivni pregled, tako da se to tudi lahko zgodi. Zdravstvena vzgoja, preventivna dejavnost obsega en velik del našega dela. In to moram reči, da kar težek del našega dela, zaradi tega, ker težko je zdravega človeka ali človeka, pacienta, ki se počuti zdravo, prepričati, da bi moral spremeniti svoje življenjske navade, prehranjevanje, gibanje, opustiti nekatere navade in razvade. To je zelo težko in zahteva ogromno znanja, ogromno truda, potrpljenja, vztrajnosti, veliko dela. Z vsem tem moramo biti oboroženi pri tem delu, pa pri našem delu nasploh. Z vsem tem je definitivno oborožen, pa še mogoče s čem drugim, naš črep Srečko. Zato bi jaz v biti njega prosila, da bi danes službeno odprl te prostore, pa eventualno še mogoče on povedal kakšno besedo, potem bi pa tudi tebe, gospod župan, prosim, če bi lahko nas nagovoril. Na zdravje zdravstvene vzgoje, pa celega zdravstvenega doma po vseh nas.